predstavljena Briška klet v Šmartnem, želi povedati, da klet nekoč ni bila samo prostor za hrambo vina, temveč tudi za sušenje mesnin, shrambo orodja in še tudi marsičesa drugega. V to nas upeljajo tudi razstavljeni predmeti, kot je na primer moščar, omara za hranjenje mesnin, orodje za obdelavo vinograda in še marsikateri drugi predmet. Za razstavljenimi predmeti pa lahko tudi zgoščeno sledimo procesu obdelave vinograda in predelave grozdja in negi vina. Seveda smo v kleti. Kmet je bil v preteklosti primoran nabrano in pridelano hrano ohranjati čim dlje, da je seveda lahko preživel. Osnovni namen omare za suhe mesnine je bila zaščita pred raznimi glodavci in seveda tudi zlasti marčesom. Na to nas opozarja že ime omare, saj moska v italijanščini pomeni muha. Omara je narejena iz grobo stestanih desk, sprednji del vrata je postavljen na tečaje, da se na lahek način odpira in zapira. Zgornji del pa ima izrezano zamreženo okno, da je v omari lahko krožil zrak.